Živijo, sem Urška Richter, ustanoviteljica Centra Celote in te vabim 21. septembra v Arboretum Volčji potok na Migi Migi Dan. Povabim te na vadbo Connection Workout. Kakšna vadba je to? Vadba, kjer preko pravilnih gibalnih vzorcev najdeš stik sama sabo in na takšen način razvijaš svojo notranjo moč, ki jo preslikaš tudi na svoje telo. Zato pridi, imeli se bomo super in se vidimo. Čau!